Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. V ponedeljek je bilo ob 1174 testiranih potrjenih le 9 novih okužb s koronavirusom, novih smrtnih žrtev pa ni bilo, tako da skupno število umrlih ostaja 77. Epidemija se zaradi vladnih ukrepov in zaradi naše discipline očitno še naprej umirja. Število hospitaliziranih bolnikov je glede na nedeljo upadlo za enega na 87, v intenzivni negi jih je bilo 25, prav tako en manj. Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana je trenutno hospitaliziranih 36 bolnikov, od tega se jih 11 zdravi na oddelku za intenzivno terapijo, med njimi pa je 10 bolnikov intubiranih in mehansko ventiliranih. V Mariborskem kliničnem centru pa so imeli v ponedeljek na zdravljenju 29 oseb s koronavirusom, 7 bolnikov se je zdravilo na oddelku za intenzivno terapijo. V splošni bolnišnici Celje so prek Twitterja sporočili, da so imeli danes zjutraj hospitaliziranih 15 pacientov, od katerih je bilo 6 v enoti intenzivne terapije. Na kliniki Golnik medtem trenutno zdravijo 5 bolnikov, še en pa se zdravi na intenzivnem oddelku. Skupno število potrjenih okužb z novim koronavirusom se je do konca ponedeljka povzpelo na 1344, skupno število testiran pa na 42.976. Vlada je na včerajšnji seji sprejela drugi protikorona zakonski paket PKP2. Sprejete rešitve so na današnji dopoldanski tiskovni konferenci predstavili minister za finance magister Andrej Šircelj in člani vladne svetovalne skupine dr. Matej Lahovnik, dr. Igor Masten in Ivan Simič. Poglejmo najpomembnejše izjave z te tiskovne konference. Izhajamo tudi iz ocen OECD-ja in pa mednarodnega denarnega sklada, ki pač upozarjajo v zadnjem obdobju, da bo kriza daljša, da bo okrevanje trajalo dlje časa in da je to povezano predvsem z tem, kako hitro se bo odkrilo cepivo ali zdravilo, kajti to je potrebni pogoj, da se povpraševanje efektivno vrne na predkrizni nivo. OECD je glede tega še konzervativnejši ali, če hočete, bolj pesimističen, ker obstaja tudi višja ocena tveganja, da se pri ponovnem zagonu gospodarstva epidemija oziroma pandemija ponovi. Nemško industrijsko združenje opozarja, da je potrebno razmišljati dlje, saj do leta 2022, temu primerno tudi predlagajo, da se na krizo gleda v več fazah. V prvi fazi so ukrepi usmerjeni predvsem v omejevanje epidemije, v drugi fazi govorijo o povratku iz sedanjega stanja, v fazi 3 govorijo o stabilizaciji in v fazi 4 o okrevanju in rasti, ki je predvidena v letu 2022. V protikoronskem paketu 2 se ciljajo predvsem seveda na hitro likvidnostno pomoč gospodarstvu. Izhodišče je seveda, da država daje poroštvo za mikro, mala in srednja podjetja v višini 80%, za velika podjetja, velike družbe v višini 70%. S tem prevzema nase velik del tveganja zaradi krize, ki je nastala. In seveda računamo, da bodo poslovne banke, ki bodo izvajale te ukrepe, temu primerno hitro in učinkovito zagotavljale likvidnostno pomoč gospodarstvu. Svetovalna skupina je za te celotne namene ocenila, da bi bil potreben obseg oziroma da je priporočljivo razmišljati o obsegu garantiranih posojil, ki je dvakrat večji, torej 4 milijarde evrov. Ampak kot rečeno, postopek, kako se ta razširitev lahko naredi, je relativno enostaven. Posamezna podjetja bodo likvidnostna posojila lahko pridobila do višine 10% prihodkov, ki so jih ustvarila v letu 2019, ali, torej gre za ali pogoj, v višini celoletnega stroška plač, poenostavljeno povedano, bruto znesek oziroma strošek
za svoje zaposlence. Torej, kot sem že povedal, nakazila bodo šla 24. aprila, potem 10. maja in 10. junija 2020. V primeru podaljšanja ukrepov še v mesec juni, pa se bo vse te določbe smiselno uporabljale tudi za mesec juni, pomeni, da bo nakazilo za mesec juni izvedeno 10. julija 2020. Glede pokojnin je dodatno določeno, da so do enkratnega solidarnega dodatka upravičeni tudi uživalci poklicnih pokojnin, ki imajo stalno prebivališče v Sloveniji. Ta dodatek jim izplača kapitalska družba pokojninskega in invalidskega zavarovanja. Upravičenci so tudi osebe s stalnim prebivališčem v Sloveniji, ki niso upravičene do enkratnega solidarnega dodatka za upokojence in katerih lastni dohodki ne presegajo premoženjskega cenzusa za pridobitev pravice do varstvenega dodatka. Kar se tiče študentov, je tukaj tudi uvedena ena sprememba. Torej, študentom se do 1. julija 2020 izplača dodatek, v nadaljevanju to vemo, koliko je znesek, vsem tistim, ki imajo stalno prebivališče v Sloveniji. Pomeni, to velja tako za redne kot za izredne študente, ki so v študijskem letu 2019-2020 izobražujejo po javno veljavnih študijskih programih. In v Sloveniji na dan 13. marca 2020 niso bili vključeni v nobeno, bom rekel, pokojninsko ali invalidsko zavarovanje, torej delavci. Pomembno se je namreč zavedati, da je Slovenija v spopadu z gospodarsko krizo bolj ali manj sama. Imamo stabilne javne finance in likviden finančni sistem. In to bomo zagotavljali tudi v prihodnje. Skupna vrednost doseženega dogovora o inštrumentih za spopadanje s situacijo, ki jo je povzročila epidemija COVID-19, je na evropski ravni okoli 540 milijard evrov. Seveda to zveni veliko, a skupaj predstavlja slabe 4% bruto družbenega proizvoda Evropske unije. Pri čemer pa vemo, da finančni učinek prvega paketa ukrepov iz našega zakona znaša dobrih 6% bruto družbenega proizvoda. Z drugimi besedami, Slovenija namenja za omilitev te krize več, kot je predvideno v Evropski uniji, če seveda ta denar merimo v odstotku bruto družbenega proizvoda. Včeraj pa se je zgodilo nekaj nepredstavljivega. V ptujski bolnišnici so pristojni s podporo rdeče županje Nuške Gajšek izvedli revolt. Dejali so, da pacijentov s COVID-19 ne bodo sprejemali, saj želijo, da zdravstveni dom, ki že tako zaradi odpovedi rednih pregledov komaj obratuje, ostane čist okužbe s COVID-19. Sedaj pa si predstavljajte to. Županja Ptuja Nuška Gajšek prihaja iz stranke socialnih demokratov. Stranke, ki že dva tedna prigovarja vlado, naj vse okužene stanovalce domov za ostarele čim prej premesti v bolnišnice. Sedaj pa županja te iste stranke, ko gre za njeno občino, pravi, da bodimo ljudje in okuženih starostnikov ne premeščajmo v čisto okolje. Skrajno zavržno in dvolično. Ko gre za druge občine, si glasen, ko bi bilo treba sprejeti varovance v bolnišnice. Ko pride do rdeče občine, pa začnejo v socialnih demokratih govoriti, da ne bodo sprejeli bolnih starih ljudi v bolnišnico. Še bolj zavržno pa je ravnanje zaposlenih v tem zdravstvenem domu, saj so s Hipokratovo zaprisego dolžni nuditi pomoč bolnim in onemoglim. Res se lahko vprašamo, v kakšnem rasulu je zdravstveni sistem, če lahko nek zdravstveni dom reče ne ministru za zdravje. V zdravstvu očitno vlada popolna kavbojščina. Da ne bo pomote, da gre za skrajno zavržno dejanje županje in zdravstvenega osebja, menijo tako levi kot desni, kar lahko ugotovimo po spremljanju odzivov na družbenih omrežjih. Zadeva je tako zavržna, da jo obsojajo celo nekateri zapriseženi levičari. Ptujsko oblast in zdravstveno osebje pa je lahko v tem hudem času samo sram. Predsednik vlade je včeraj med sejo vlade nagovoril državljane in državljanke. Izpostavil je, da epidemijo dobro obvladujemo, a je še nismo zaustavili. Prav tako je predstavil osnovne smernice drugega protikoronskega paketa. Prispevek je pripravila Aleksandra Jug. Državljane je v torek zvečer nagovoril premier Janez Janša. Vlada je tega dne sprejela dva pomembna zakonska predloga in sicer popravila prvi protikoronski zakon ter sprejela drugega. V spopadu z epidemijo smo na prelomnici.
veliki meri smo jo uspeli zajeziti, vendar je virus še vedno med nami. Tudi število mrtvih nam žal narašča. Dosedanji uspehi pa nam vseeno omogočajo postopno sproščanje nekaterih omejitev. Včeraj smo tako vstopili v čas tveganja, za katero računamo in upamo, da je razumno. Koliko bomo zaradi narave razvoja bolezni lahko videli in dokončno ocenili še čez 10 do 14 dni. Naslednje sproščanje omejitev lahko pričakujemo po prvomajskih praznikih. V zadnjem mesecu je vlada zagotovila znatne dodatne zmogljivosti ter boljšo organizacijo v zdravstvu ter dotok zaščitne opreme. Dokazali smo, da zmoremo. V naslednjih tednih zato potrebujemo zdravo kombinacijo znanja, previdnosti in odgovornosti, da bomo našli pravo mero med sposobnostjo nadaljnega obvladovanja epidemije ter sproščanja zapor. Odločilna pa bo naša sposobnost odkrivanja novih okužb v čim bolj zgodni fazi, testiranja vseh njihovih rizičnih stikov ter možnost uporabe aplikacije za nadzor gibanja okužb. Če bi takšno aplikacijo že lahko uporabljali vsaj na prostovoljni osnovi, kot je že pred mesecem dni predlagala vlada, bi lahko vsaj v nekaj najmanj prizadetih regijah ob razumnem tveganju odpravljali omejitev gibanja na občino bivališča. Epidemija ima poleg socialnih tudi gospodarske in ekonomske posledice. Med prejemnike dodatkov je z vladnim dopolnilom dodanih še preko 300 tisoč upravičencev. V sodelovanju so bile v dobri veri povabljene tudi vse opozicijske stranke. Žal smo od večine njih na mesto predlogov dopolnitev prejeli nesmiselne medijske napade na delovno gradivo, ki smo jim ga dobronamerno posredovali v dopolnitev. Z drugim zakonom o zagotavljanju likvidnosti dodatno omogočamo ohranitev proizvodnih in razvojnih potencialov slovenskega gospodarstva. Država Slovenija bo za najete kredite do določene višine jamčila podjetjem in posameznikom, ki opravljajo gospodarsko dejavnost. S tem je oblikovan dodaten kreditni potencial preko 2 milijard evrov, s katerim bo slovensko gospodarstvo bistveno lažje prebrodilo nekatere posledice epidemije. Napori za oblikovanje evropskega dolžniškega elementa še vedno potekajo. V četrtek sledi nov krog pogajanj. Kot je povedal premier, so še daleč od dogovora, a upanje umira zadnje. Vemo, da se bodo po premagani epidemiji ponudile tudi nove priložnosti. Tisti, ki bo iz te krize izšel z manj škode in več ohranjenimi ali celo prenovljenimi kapacitetami, bo močnejši, bolj konkurenčen in zato uspešnejši. Najnižja cena nafte v zgodovini in nekatere druge spremembe prinašajo tektonske premike v mednarodno-ekonomska in politična razmerja. Slovenija je lahko ob teh premikih manj prizadeta in od nas je odvisno, koliko bomo sposobni te prednosti izkoristiti. Iskali bomo tudi notranje rezerve, eno večjo smo na primer že našli. Strošek razkošne obnove hotela na Brdu, na primer, predviden od prejšnje vlade za potrebe predsedovanja Evropske unije v višini 40 milijonov evrov, bomo zmanjšali za 4-krat. Prav ste slišali, za 4-krat. Kljub temu bo predsedovanje normalno izpeljano. Naslednji velik izziv te vlade bo odprava preštevilnih birokratskih ovir, ki onemogočajo hitrejši razvoj, čeprav smo ga sposobni financirati. Zato, da zagotovimo več investicij, več delovnih mest in boljše plače zaposlenim. Da ujamemo že prvo fazo prenosa proizvodnje številnih produktov iz Azije nazaj v Evropo, ki se zaradi geostrateških posledic epidemije že začenja. Da omogočimo sprostitev pregovorne slovenske podjetnosti, ki je doslej marsikdaj žal lažje rodila sadoje v tujini kot doma. Vlada deluje dobrih 5 tednov. V tem času je Slovenija med državami z dobro prakso. Če ne bo preveč polen pod nogami, bomo lahko Slovenijo z dobrim vodenjem uvrstili tudi med tiste države, ki bodo za epidemijo plačale najmanjšo ceno in bile zato sposobne hitrega okrevanja ter ponovne rasti blaginje. Naredimo vse, kar je v naši moči, da bomo sposobni izkoristiti tudi vse nove priložnosti, ki se bodo zagotovo ponudile. Hvala vam in ostanite zdravi. Podrobneje bodo rešitve in ukrepe, ki jih prinašata predloga zakonov, predstavili resorni ministri na novinarskih konferencah v teh dneh. Do takrat pa ostanite zdravi.
Zaradi epidemije novega koronavirusa je javni zavod Turizem in kultura Radovljica sredi marca odpovedal 9. festival čokolade, ki bi se v Radovljici odvijal med 17. in 19. aprilom. Sprva se je zdelo, da največjega čokoladnega dogodka letos ne bo, na pobudo čokoladnic pa so se odločili, da festival izpeljejo na spletu, in sicer od 24. do 30. aprila. Če smo ostali brez festivala, to še ni razlog, da ljubitelji čokolade ostanejo brez kakovostne slovenske čokolade, je sporočila direktorica Zavoda Turizem in kultura Radovljica Nataša Mikl in pojasnila, da so jih v organizaciji prvega virtualnega festivala čokolade spodbudili odzivi ob odpovedi festivala, ki so jim dali vedeti, kako radi imajo festival redni obiskovalci. Virtualni festival čokolade bo prvi virtualni kulinarični festival v Sloveniji. Osrednje prizorišče festivala se iz Radovljice seli na spletno stran Radovljiškega festivala čokolade. Vsi uporabniki družbenega omrežja Facebook pa bodo lahko dogajanje spremljali tudi tam. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo pretežno jasno, pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem večinoma šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 19, na Goriškem in obmorju malo nad 20 stopinj Celzija. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo pretežno jasno. Pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem večinoma šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 15 do 19, na Goriškem in obmorju malo nad 20 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo popoldne ponehala, drugod pa čez dan veter vzhodnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 6, na Primorskem okoli 10, najvišje dnevne od 17 do 22 stopinj Celzija. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte še naprej Novo 24 TV. V nadaljevanju dneva bo z vami Ines Kumalič, zvečer pa seveda ne spreglejte večernih novic in pa oddaj Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič, in Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lep sončen dan še naprej. Nasvidenje.